Podjetje Veolia Transport je danes predstavilo nov sistem elektronskih vozovnic, ki ga bodo pričeli uvajati že s februarjem. Vrednost celotnega projekta je ocenjena na 1,6 milijona evrov, zdaj pa so se podjetje odločili zaradi enostavnejše uporabe za potnike ter enostavnejše obdelave podatkov in spremljanja avtobusov na posameznih linijah. This is milestone in our strategy to be a long-term partner in Slovenija. This gives us the opportunity to attract passengers. We have to make it easy for passenger to travel from A to B, and this is also environmental, of course, but also it gives us the opportunity to see where passengers want to go and when they are going. So we can optimize our line traffic and have the right resources on the right time. Smo se odločili o uvedbi novega sistema, smo rekli, da to mora biti najmodernejša tehnologija, ki je možno v tem trenutku dobiti. Pomeni, da gre za računalniške komponente, ki so in pa gre za samo spremljanje vozila na ruti in gre dejansko spremljanje vozila iz vidika usklajevanja z delovno nalogo, ki jo voznik dobi za izvedbo te delovne naloge. V prvi fazi bo opremljeno koliko avtobusov z tem novim sistemom? V prvi fazi govorimo o 170 vozilih v medkrajevnem prometu na Štajerski in v drugi fazi, ker se bi naj zaključila z marcem, govorimo še o dodatnih 100 vozilih. Potem bo pokrit celoten vozni park pri mestu medkrajevnega prometa v Veoli Transport Slovenija. Pri Veoli načrtuje uvedba novega sistema vozovnic v mariborskem mestnem prometu šele v drugi polovici tega leta. Potem pa bo dejansko z novim sistemom omogočeno dosti bolj enostavno uporabljanje vozovnic pa vstopanje vozilo, ker vse se dogaja enostavno rečeno dosti bolj hitro, kot je bilo do sedaj. Ne. Torej, sam nakup vozovnic je predvsem hiter, uporabniki ali pa potniki, ki pa imajo že kupljene mesečne ali pa kuponske, torej vrednostne vozovnice, samo ob vstopu v vozilo dejansko elektronsko vozovnico prislonijo k validatorju in dejansko podatki se odčitajo in to pač pomeni, da potnik lahko vstopi v vozilo.